let, dobro dan in prav lepo pozdravljeni tudi letos v tej prelepi dvorani v Šentjerneju na že 7. koncertu, kot lepo piše, pogledajte, veselje s harmoniko. Že 7. koncertu, na katerem smo lahko zahvaljujoč našemu velikemu glasbeniku Janezu Lekšetu, ki se skriva tamle, vse ga bomo poklicali, najprej tale lep uvod. Pozdravljeni v Šentjerneju, čeprav Janez izhaja iz škocijanske občine. Veliko učencev ima iz Šentjerneja, tudi njegova mama je iz sosednje vasi. Kot kaže, je tudi pri Lekšetovih, tako kot pri vseh nas, dokler smo moški gospodari, bo tako kot bo žena rekla. Da se imamo pa tudi po škocijansko dobro bi pozdravil gospoda župana, gospod Jože Kaplen je z nami, da bojte nami. Hvala lepa za spodbudo. Še Janeza bomo poklicali. Janez, ker sem na to stran, ker vem, tukaj se lep sliško base. Janez, a ni lepo že 7 zapored videti polno dvorano? Je lepo res. Kaj misliš, kdo bo bolj užival? Tile nadobudneži v prvi vrsti, ki bodo poslušali aplavz ali tile naši poslušalci? Jaz mislim, da je kar oboje skoraj. Dobro, evo, na, pozdrav jih, vse znaš. Bo, ona nema na meni. Lepo vas pozdravljam v mojem imenu in imenu moje šole harmonike in mojih učencev. Zelo sem vesel, da so tako številu udeležili našega koncerta, že tradicionalnega. Leto si že kar par dni prej kart manjkalo, tako da bomo mogli kaj drugo poštudirati mogoče, po 2 koncerta bodo, če šlo tako naprej. Želim, da se imate lepo, pa uživate v našem koncertu. Hvala, živa ja. Drugo leto na 1000-krat več kart, pa pa rec, da je placa zmanjka. Pa bojo vsi dobili kart. Naš Janez, vsa prav dobro ga poznamo. S harmoniko se je srečal že pri 3 letih. 8 let je bil star, ko ga je odneslo v glasbeno šolo Tonija Sotoška in takrat se je začel njegov glasbeni in harmonikarski vzpon. Janeza poznajo potem, da ne samo, da je velik talent v glasbi, ampak da je predvsem trd delavec in da je že zdavnaj pogruntal, kako je že rekel, 10% je talent, 90% je pa trdo delo. Preizkušal se je povsod daleč naokoli. Zanimivo mi je, da Ljubečnik je ena največjih prireditev, kar se tiče tekmovanja s harmoniko, je 13-krat osvojil zlato in 1-krat srebrno. Srebrno najbolj vse krat se zlato izmanjkalo. To je pa že takšen statistični podatek, da moram prebrati. V vsej zgodovini tekmovanja Ljubečne je mu uspelo osvojiti vse 3 glavne nagrade. 2-krat nagrado občinstva, 1-krat plaketo Augusta Stanka in 2-krat je postal absolutni zmagovalec. Na evropskem prvenstvu je bil 7-krat, 4-krat zmagal v svoji kategoriji, leta 2003 pa je postal tudi absolutni evropski prvak. Tako da ima več kot 120 pokalov, prvo mesto je osvojil več kot 100-krat, tako da zdaj imaš pa dosti. Hvala Bogu. Če je to 7. koncert Veselje s harmoniko, lahko zaračunamo, da je leta 2011 odprl svojo zasebno šolo harmonike diatonj, poglejte, tam se je lahko zapišete tole številko vsi med 2. in 102. letom starosti, ki bi se radi naučili igrati harmoniko. Janez vas bo z veseljem sprejel. Dobro, zdaj pa za dosti besedili ste prišli poslušati glasbo. Janez, zdaj pa menda naslednja pesmica bo za nekatere ognjeni krst harmonikarje. Ja, res je. Vsako leto pripravljamo eno tako skladbo, da zaigrajo tudi najmlajši oziroma taki, ki se manj časa učijo in se težko naučijo vse skladbe v tako kratkem času. In bomo danes zaigrali moj avto. Koliko je teh ta prvič? Vsi ti le v prvi vrsti. Kdo zdaj prvič igra na odru? Tak, ajdi! Tak! No, evo.
da je za njih danes ognjeni krst. Pomislite, ne da vse, ti si že bil. Ja, ne, tele bodo igrali. Ne so pa vsi, kjer je prvič. Kateri prvič nastopate danes? Kad vedite roko? O, bravo. No, ti najbolj vedo, če se bo kdo zmotil, se bodo oni drugi, ta stari. Zdaj pa zaploskajte, da jih trema mine. Se bom z Rokom. Sicer je malo čudno. Rok, pozdravljeni. Dobro če. A znači Balevšek je prišel na Dolenjsko odkud? Iz Štajerske. Iz slovenskih konic. A dobro, še to ni tako daleč. Ni tako. Banovšek cesta tako ni dobro. Ime Banovšek v glasbi je že staro. Vi pa niste ja, tako staro. Ja, če bi šli daleč zgodovino, je ime kar enih 30 let že. Aha. To je pa bolj, ker sta že tudi starša od našega Mateja in Vanessa že imela isto imenski ansambl. 30 let nazaj. A njuna starša sta imela ansambl Banovšek. Res je. In ona dva imata tudi. In potem bi človek nas sklepil, da sta ona dva brat pa sestra. Bi lahko sklepil, bi kakšna na ključe, da imajo isto ime. Isto, ja. Pa še piše, da se ne brz enako kot dva in starša. Ona ne več. Ona ne več. Je že poročena, žal.
upanje umre zadnje, ja, mogoče se bom daj spet. Ja. Dobro, Varoški, že kar nekaj let, šest let nekaj takšnega razgrajate po glasbeni sceni. Pet let. Aha, spomnim se lani decembra vaše nove zgoščenke. Ste naše se zelo nove, prve, odlične. Ja, ste se zelo potrudili. Ja, smo dali vse od sebe, pa v petih letah nam je le ratalo eno. Dobro, no, če boste zdržali pet let, boste dočakali še drugo. Ja. Kaj bomo poslušali danes? Ja, danes bo kar tri skladbice, zdaj prva bo ena naša nova naslovna z našega CD-ja, kar zgodilo se, pol naprej bomo pa že sproti povedali, kako bo. Večina, kar boste danes slišali, bo pa našega rojaka Lojzeta Slaka, tako se odločil Janez, da bo letošnji koncert posvečen nekako njegovi glasbi, o tem pa še malo kasneje. No, Banovški, te kodeklje. Veselje s harmoniko, dajmo en aplavz za Janeza. Tukaj se je vse zelo učenje, tukaj
Samo to je bila, kar zgodilo se, naša naslovna skladba z naše zgoščenke. Zdaj pa gremo naprej, kot je že Darko dejal, malce bolj v smislu Lojzeta Slaka, tudi Slakova ena bo zazvenela v naši preobleki. Gremo. Sinko, ne sprašuj. Thank you.
Naš pride. Aha, lahko. Ona dekleta bo do sok. Ja, ja. Ajde, pejte. Hvala lepa. Kam? Vem, da ne greste. Ampak vidim, da imaš tak lepo piše munda na hrvonki. Ja, munda, zato ko boš ti dala za rundo. Ne se pa zbotil. Ne zakaj, ker Janez, vidite, Janez tudi piše munda na vrodi. In to pomeni, da boš dal za dve runde. Ha, dobro, še malo pa bo cela dvorana žejna. Zakaj munda, ker so to krasne harmonike, Janez? So? Seveda. Tudi, če ne znaš pilet? Tudi tako naredijo, da samo igra. Ha, dobro, dobro. To sem povedal zaradi tega, ker ima gospod Munda zunaj v avli, predstavlja svoje harmonike. Vsi, ki vas zanima, pojdite pogledat. Ravno malo prej sem se z njim dogovoril, če jih danes popoldne proda 15, dobim jaz eno zastoj. Potrudite se, vete kak je fejst, če znate harmoniko špilat. Pa še Janez bo vesel, ko bo imel novih 15 učencov. Zdaj boš pa, bote pokazali, vi teble štarnci, kak se špila. Ja, pa on je na mogu. Mi smo skupo imamo, tako, probaj. Eno, zaigrati. Kjero? Podek levo. A, to oni bolj znajo. Oni so imeli dve in... A ne. Oni zdaj bolj jih imajo več. Dejte za mladino za plosk. Bravo, bravo, tako se igra
Če ste videli, so fantje malo bolj sramežljivo vlekli harmonike. To je samo zaradi tega, ker so videli že in imajo izkušnjo, ker so njihovi očetje šli po dekle enkrat. Zdaj je pa tako, kot je. Neč pa, vse bo dobro. Naslednji muskontari so že pripravljeni. Poklicali bomo, prihajajo iz Posavja, drugače je to skupina Javica, se imenujejo, samo da jih bomo sestavili. Enega korajnega že imamo, on si najbolj zasluži aplauz, pa se mi ohvalimo. Vse vrata in tiska polno zasedeni. Skupina Javica, če ne veste, Javica je menda ime rože, ki raste na južnem pobočju Bohora, Bohorja. Je kakšna avtoriteta, ki bo to potrdila? Dejan! Kaj ti slabo po stranicu in? Ali kaj? Aha, dobre. No, to je naš basist Dejan, ki je rekel, on bo vse povedal, je strokovnjak za Javico na južnem pobočju Bohorja. Drugače pa skupina 6 let? Ja, približno. Mogoče pa manj. Tako. Po čem si jih boste zapomnili, vsi so neobriti, samo Roman se je pa obril. Pa neče obrazke imamo. Ne, je rekel, zaradi tega, ker je na občini v službi drugače. A veste, zakaj so na občini 2 vhoda? Da tisti, ki zamujajo na šiht, ne ovirajo tistih, ki grejo prečasno domov. Ja. Zdaj pa ve, evo. Se opravičujem, gospod Čupan. To velja za vse občine, razen za Škocijo. Današnji popoldne bomo slakovo razpoloženi. Tako je slakovo, dost. Približno. Že veste, kaj boste našpilali, da ste usprudili? Zdaj se bomo zmenili. Dobre. Vas ne bom moto, kar zmenite se. Oh,
ampak zdaj, če ste opazovali, ne, zdaj, ko Roman harmonike mejuje, ne, ko je štiril, zakaj vam tako razdolgo zmeri dela po tlej? Ste ga opazili? Tako razmeri tavka. To je zato, smo enkrat na veselico štirali, pa je prišel en pes, pa ga je polulil, zdaj pa zmeri tako dela, da ga odvaja, stran zvečer. Yeah.
Če boste še tako lepo peli, ste lahko še naprej neobriti. Veliko sreče še enkrat za Javico in Rožico. Takšno in izražno. Mi pridemo glasbo naprej, ne bomo šli daleč. Naši naslednji gostje so Društvo harmonikarjev Mirna Peč. Društvo harmonikarjev iz kraja, kjer je bil doma Lojze Slav. Aha, sreče, bi tukaj. Od leta 2001 Društvo harmonikarjev obstaja že preko 60 članov in en izmed njimi vedno zamuja, to je Matija Slak. To je naš Matija, o cvičku se bova pogovarjala kasneje. Zdaj le se najprej... Zdaj že zdaj pijem, veš? Kak si pol še ne lep ko strezen? Družbo harmonikarjev Mirna Peč, kjer sem ostal ja. 60 članov, večina harmonikarjev, ki se zbere in potegnejo meh tako, kot se spodobi, največ seveda nastopajo v domačem kraju, v Mirni Peči, seveda pa tudi v okolici Novega mesta, po vseh Sloveniji jih je včasih zadosti. To, kar vidite tukaj, pa je pevska skupina, ki je nekako nastala med starejšimi člani. Društvo ima, so se razdelili nekako na mlajše člane, pa na starejše, to je vedno ponavadi v življenju dobro. Starejši imajo eno zelo veliko olajševalno okoliščino, da jih vodi legenda slovenske narodno-zabavne glasbe, Franc Potočar. Dajte mu zaplav, da bom velik aplav. Če se boste spraševali, zakaj me je tist zraven tek podoben, to je njegov sin. In tudi Franciju gre za hvala, da se je tale kvartet pevcev, drugače so vsi harmonikari, ampak ugotovili so, da zapojejo skupaj Slakove pesmice lepše kot marsikdo, ki se s tem profesionalno ukvarja. No, to se boste prepričali tudi sami, tudi posnetki njihovi obstajajo, zgoščenke so išle, videoposnetke so izdali, ena zgoščenka je ravno v poteku snemanja, kaj bo pa na njej, bo pa skrivnost za kasneje. Društvo harmonikarjev Mirna Peč. Naša glava.
Pa najbolj, da si izmodil. Ali pa ne vedem, sem ne vačil. V glavnem ena izmed njih bo tudi Slakova, da bo naslednja. Ta prva je bila naša himna, ta druga je bila od našega Francina Potočarja, ki je šla ščerka njegova študirati, pa je mislil, da bo ki šla v Ljubljano, da kde domu prišla, pa ga je na... Išla še bolj daleč nekam na Primorsko, tako da pa še zmeraj ga pride obiskati, ne, tako že. Naslednja bo pa Slakova. Ede mi pa že odpešla s tim na Primorsko. Ja, mi smo se zahvaljujemo za povabilo. Naj špilja naprej še tako ko špilja, pa še bolj važno, da bo mlade naučil, da bojo šli za nam. Ker mi bomo malo po brke smo že stali. Potreba. Ja, ja, namreč, jaz imam tudi
Zidanca na Trški gori, pa vinograd. Pa Lojze tudi. In mi smo se tam velikrat srečala, pa smo hvalila vsak svojega. Pa probirala. In Lojze je zmagal, Lojze je rekel prav, tvoj je zelo dober, prav, ampak moj je pomličkem boljši. Ampak sem rekel, dober, tvoj je boljši, ampak mojega je pa več. Kako bom šel na kozarček? Hud bo kaj tamo več. Zdaj je kaj znana ta harmonika. Ja, nekaj je vrgo tle zadej, pa sem pobral. Nekaj bi te prosili, pravzaprav vsi tile Janezovi učenci, pa Janez, veste, da bojo enkrat lahko rekli, smo pa igrali harmoniko z Slakom Matijem. Bo šlo? Kaj znaš še kakšno? Mene je. Gospod Janez povabil in rekel prav Matija, pa daj pridite prav, da se vi malo zašpilil prav za naše trenečene. Sem rekel, lej posluš, ali jaz sem že v letih, da tukaj mlade, da se ne dobrojte, da nekako bomo ni bolj zašpilali. Ne, je rekel, kar prid pa to, ampak zdaj pa ko vidim take razigrane pa nasmejane obraze, meni pa neč žal, sem pa kar prišel. Ja, ko bo Janez tudi špilal. Janez, kaj ti bo nerodno? Vse slepši od Matijata. Kaj to bi... A, en predlog, ne? Matija se tako zelo dobro počuti, pa cviček, pa cviček. Dobro, cvičko ne, kaj pa če bi pri dobri kapljici ena taka lišta? Ja, ja, tako je. Ali bo? Bo? Znam, pri dobri kapljici se da tudi špilat, ali se mu pi. Ja, jaz, veš, tako mat glih ne znam, ampak zaigral bo po bo. Kot bi bilo zlahti. Zato mogoče prihaja na oder zdajle,
kaj ti zaploskali bomo fantom iz Pratvrtna. Fante iz Praprotna, no, dobro, vse veste, že vsi, kaj vas bom učil, prvotne zasedne Andrej pa Janez, tam na drugi strani, ki držita tele mladince v redu, da ne bo kaj na robe, Janez, on se ne rad, a z Andrejem se ne rad pogovarjam, ki on men zmeri je rekel, če me boš neumno vprašal, boš dugo neumen odgovor. Me je kar malo strah zdaj. Pa te ne bi bilo treba, v kaj zdaj. Andrej, Fante iz Praprotna ste prvi, vse mi je nerodno povedat, ampak prvi zapeli skupaj leta 1957, ko se bi jaz star minus eno leto. Ja, mi pa tam bo plus 16 do 18. Andrej, to je še tudi odročil. A se vam je vse približno sanjalo, da boste po tolikih desetletjih še vedno prepevali in imeli toliko uspešnic za sabo in ostali zavedno zapisani v srcih Slovencev. Tudi v najbolj norih sanjah, ne, priznam. Tudi potem, ko smo že krepko delali z Lojzetom, ko smo uspeli, tako rekoč, da ga nismo mogli, mi pa niter ni prišlo na misel, da bi to računal, da bom pri mojih letih še nastopil. To je pa že noro. Mogoče si mnogi od nas, ki smo vas poslušali pred 30 leti, ravno tako nismo to predvidevali. Ampak želimo si, da naj ostane tako še dolga leta za vse vas. Ale Janez, bo šlo Janez? Ja, ja. A veš, če si zasvojen s petjem, pa z glasbo, jaz predvsem s petjem, to je nekaj podobnega kot pijanc, ki je zasvojen z alkoholom. Pred umor je kot neha. Moja zasvojena z govorjenjem, da tudi prej umrla kolega. Viš, kakaj me se smrt izogibala, ker se popala, jo boš kaj pametnega vprašal. Meni je moja stara mama rekla, Darko, nič bat, v sekret pa v koprive ni še nikoli strelal dalje. Fant iz Praprotna, vrede, da bo spesenil. Solce prijazno ži, Petra prišla je dobra pomla, mitično silo plus si pripravlja, divico svojo še vora. Petrica vrtu rože zaliva, neko se rano jutro budi, praktična polju rada se živa, saj zagotovo šopek dobi. Prijatel se trte na triče kozira, tam, kjer movi si dražej strni. In že naprej si se rešelira, da ho v jeseni polko vrdi. Vinogradi sončni so oživili,
je res ena od tistih na prvi, ko smo jo zaigrali s Lojzetom. Tako je stara, da smo jo, se jo spet mi dva tudi na novo naučila. No, tale je pa prvo stala na, v spominu, a ne Janez, ne prižigaj noči. Ti ta vam prišla, u, kako je to žgala. O, še jaz sem imel profit od tega, ne samo v Franciji, ki so kar obidljivali, ki so ga poslušali. In sem se ne zaljubil, pa je domu pirala, je prišla v vežo, pa je odprla svojo kamerco, prijela za stikalo, pa si je ostal v punca. Ne prižigaj oči, vse, kar jaz potrebujem, bom našel tudi. Oh,
mojem srcu. Čepelice. Veste, tiste čepelice z kratkimi krilci, tiste, ki tako lepo dišijo, pa tako lepo prinčijo. Ja, pa še nekaj je, da sem jaz lahko pičil, ne pa one mene. Thank you.
Hvala lepa našim legendam, kaj ne gredo še domov, jih bomo malo kasneje povabili, da se nam pridružijo še malo, da nam še malo razveselijo naša srca. Zdaj pa potrebujemo minutko ali dve, da se zgoraj v režiji pripravijo, kaj ti. Skupaj si bomo ogledali spot, TV spot, ki ga je Janez Lekše s svojimi učenci posnel za TV Veseljak. Lahko si boste ga ogledali. Evo, vidite že naslov Uspavanka za sinka. Ta je namenjena njegovemu prvorojencu Janiju. Tale uspavanka. Drugače, drugemu je sinu je ime Juri in menda imajo že Jurijevo polko. Štretja se mu je rodila hčer Julija, menda tudi za njo pesmica nastaja. In zadnja novica, kadar se Janez spravi pisati novo pesmico, se verjetno njegova žena zaklene v klet. Ker bo toliko pesmice. No, aha, ker se mi župan gospod Kapljar tako lepo sveje, tale video je bil posnet na njegovi domačiji, na drugače kmečki turizem Kapljari v Mlin. Boste videli, kako je tam lepo. Upam, da ni jih preveč izdal karije tle. Vidim takšno razkošje. Drugače pa lepo, če kdaj ne boste, če pa bo kdaj dolg čas, se odpravite tja na sprehod. Če ste imeli pa Abrahama, pa še posebej, če ste mene povabili. Tle, če se da, lahko tole kar zaštartamo. Aha, bo.
hvala lepa. Torej je bil tako malo za oddih za naše glasbenike, ki igrajo v živo. Videli ste Janeza, videli ste njegove sinova, videli ste njegov orkester in videli ste kmečki turizem Kapljare v Melin na zdravlje. Zdaj pa ansambel Nemir. Ajdi, hvala te glasbenje. To pa je ansambel. Vi pa dost pojete pa popijete, ko pridete kam. Šest tišmen. A vam morajo plačati, če vi pridete kam špilat, ali vi kaj prispevate, da lahko greste? Ena, dva, aha, sam stišma. Jaz za hrano damo sami, kaj drugače predrego. Aha, drugače predrego. Ja. Dobro. Nemirovci dajo in sedeš tam nekje okrog Mokronoga, ne, dva grma, dva levo, dva grma desno. Njihov vsakoletni koncert bo kmalu bolj znan kot Eurovizija, tako da zaradi njih bojo dvorano razširili, kaj ne da. In ste se že kaj naveličali početi to, kar počnete? Pa ne, če dalje raje što delamo, ker smo, vse doma smo radi, ampak drugi še lepši. Vite, tisti so ko mi. Ne mi je! Kjerom že ljubezni zvedijo, še ima veliko vesel. Kjer si jutrom se pise zgodijo, to dva so najboljši ljudje. Kjer starši se rani imajo, otroci so mili štata. Kjer praznik v hiši poznajo, se srečam se pride stenja. Oh.
sanski stan je res zaklad. Danes je ni jutri drugi, vedno je zakrate čas. Sanski stan je res zaklad. Danes je ni jutri drugi, vedno je zakrate čas. Danes je ni jutri drugi, vedno je zakrate čas. Križenje imam, križenje zabud, ki rane se izpolnijo. Veliko različnih želja je med nami, zdravje za srečo, ljubezen denar. Da ne bi ostali, brez upanja sami, do žlahkosti našli bi smisel viša. So eni postropi, a drugi želijo, preveč da lahko izpolnilo bi se. Boli, še preden zaspijo, vedo, da tri želje postavljam na vse. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi jih skriva posod. Želom domovino in mojo družino, prezlavim ti čuva, Gospod. Tri želje imam, zdaj več ne želim, od sam žena reče tako. Zavše in vaše nekoga, da lepim trenutkom ne smaka idej. So eni postropi, a drugi želijo, preveč da lahko izpolnilo bi se. A angeli boji še preden zaspijo, vedo, da tri želje postavljam na vse. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkriva posod. Domovino in mojo družino, predstavim in čuva Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bom sam že narečel tako. Lezanje me strah, jer brez njih ne bi mogel češati, prišel za slovo. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkrivam posod. Da dom domovino in mojo družino preznavi prišuma Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bo sam že naprešel tako. Lezanje me strah, jer brez njih ne bi mogel že čas in prišel za slovo. Lezanje me strah, jer brez njih ne bi mogel že čas in prišel za slovo. Mirovci, pravijo, da so vedno mirni. Ja, boste že par deset let počakate, pa boste dočakali mir. Ambrož, ja. Ambrož, a nis ti Janez Bertranc? Tudi, ja. Aha. Kako tudi, ker tudi se strična? Ne bi mi zvedel. Aha, ne, dobro.
kako to, da on je šel harmonko, ti pa pet? Aha, nisi mogel špilati harmonka tako dobro, ko on si rekel, bom pa pel bolj, ko on poje. To pa sigurno. Pa res bolj poješ, ko on. Res. Pa sam da ne bi vidva kdaj zamenala. Ja, bolj da ne. Da bi špilo, pa on pel, pa smo pa nastradali. Janez, pripnul sem. Malo sem se s tvojim bratrancem nekaj pomenil na štir oči. Vse drobeni dobeč slišal. A zdaj bodo pevci pomagali vam? Tako je, ja, zdaj bomo zaigrali skladbo Spev za godca. Ta skladba bo posvečena Lojzetu Slaku, malo po njegovi smrti. Mi bomo zaigrali harmonkarji, člani sami animir, tako da pa zapeli ravno. Tega še avtor skladbo, ja mislim, da je Tine Lesjak. Če se ne bojte, pa Slavko pod boj, avtor besedila. Vidite, Janez bi se lahko še enkrat šolo, tretji razred bi sigurno zdelal. Oh,
samo vprašanje. Veste, če vas je nemirovcev šest, če bi bilo sedem, se sploh ne bi poznalo, ne da? Tak, prej sem nekaj, če bi jaz lahko tudi bil pevc pred nemirovci. Dajmo se postaviti, lepo se postavite. Rokca tle, da, primite, kot da imate mikrofone, pa gremo levo, pa no, evo, glavno, te se bom pa še se naučil. Hvala lepa, evo, pa mati naučil. Da postane človek pil, pa ne vem, taki krasni zasedbi, če bo kjer še na bolniško, pa še župana poklical. Mi dva mava istega frizerja. Vokalna skupina Gorjanski spev, iskal sem jih zadnjih 10 minut, sej, a ja pa ste res. Vokalna skupina Gorjanski spev najprej imajo prekrasno ime po najlepših hribih daleč naokoli, to je po Gorjancih. Druži ljubezen do petja in do enobarvnih kravat. To niso edine, ki jih imajo. Janez, zakaj pa ti brez kravate? Sam zaradi tega, kako imam kakom kogar, ko si bil vroč? Zmečkov. Jaz sem že zmečkal, ampak kravat, se radi. Dobro, dobro. Jared, da se vam dobro godi, pomeni, smo ugotovili ste ga, da vas je bilo najprej koliko? Šest? Ja, jaz sem se malo kasneje pridružil v tej skupini, drugače pa skupina obstaja od leta 2011. V tej zasedbi mogoče par let. Drugače pa, ja, prvotno je bilo šest članov, zdaj nas je pa 10. No, a 10 to pomeni, da poleg lepih slovenskih ljudskih, narodno zabavnih, lahko pade že tudi kakšna dalmatinska, da ne bom rekel dalmatinka. Ja, tudi, povemo se, ja, najrajši je slovenske ljudske, kakšne zabavne skladbe, potem pa tudi dalmatinske seveda. Dobro, kaj bomo, s čim nas boste razveselili danes? Danes, pač, ki koncert namenjen Lojzetu Slaku, bomo zapeli dve Lojzetovi Vrh planin in kada pa mi hisce gre. Inštrumentalne ne znate nobene? Znamo, znamo, ker je velik, v bistvu skoraj vsak član zna, kakšen inštrument igra, tako da včasno to naredimo. To bo drugo na osmem koncertu. Vedno, veselje s harmoniko. Ajdi, Gorjanski spev! Zvon
kakšnega vzornika, kaj ne da. In fantje spraprotna so, se mi zdi, neki vzorniki skoraj vsakemu, ki ima rad ali pa se vse malo ukvarja z našim zabavno glasbo. Ja, seveda, sploh pa slako glasba in tudi sami fantje spraprotna. Naj povem, da kar nekaj skladbi pojemo na način, ko oni priredili, oziroma priredili neko zlobko. Tako da sem zelo vesel, da bomo, oziroma vsi člani naši so počaščeni, da bomo skup zapeli eno skladbo. Evo, zdaj bomo poklicali fantje, ampak opravičilo, oni niso hoteli imeti takih kravat. Fantje spraprotna!
Sem izlupal to reč za žlendrov v krogu na tu, da me bojo bel gledale punce, veš. Pa sem pa ugotovil, da jih to ni pritegnil, da kravato v pustu. Pametno. Kravata nosi, ne. Potem pa nekaj je enkrat moja šla v trgovino, da bo mi kupila kravato za rojsten dan. Pa je rekla trgovka, kako bi pa radi, je rekla moja, tako, ki bi mu poudarila oči. Je rekla, ja to vsaka poudar, sem pa jih morate zategniti. Zdaj je pa Vanja Travrotna, pa Janez, aha, zdaj je tle. Z
našimi mladimi močmi. Še nekaj, kakšno, tako bom rekel, ko ste začeli, ali pa bi rekel tam leta 60-ta, 70-ta, ko si pogledal mladino, pa danes ta množica frajtonarce, je malo razlike, kaj? Takrat so bili redki muzikanti, ali jih pa sploh ni bilo, da so na frajtonarco znali pravilno igrati. Ko se je Lojza v glasu, je bilo to čisto nekaj drugega. Ko je igral on na radio, smo to mi vedno v prvo, kot bi rekel, spremljali, smo slišali prve posnetke Lojzeta Slaka samo v triju. O, mater, smo rekli, je to mogoče. To je pa čist drugač. To pa takoli pozveni, pa nič ne škriplje. Ja. In potem je že prve pevce imel, jih je ad hoc, tista domači vasici. Ne. Smo mi to slišali in se jo kaj naučili. In je bilo že presenečen, ko smo na prvi na audiciji, jo mu kar gladko zatel. Domači vasici. Čakaj, nekaj Janez vpraša. Janez, ja. Kaj se še spomniš besedila domači vasici? Seveda. Nisi nikoli pozabil? Ne, nikoli. Tak, na tistem prvem snemanju. A se vam je saj, kaj ste si mislili? Bo prijelo to prlo in zato je ne bo prijelo? Ja. Res kako je to, to ni bilo, tiska še neč nečem, kako bo šlo. Aha, niste neč vedeli. Ja, neč. To je isto, kako se ženo, to ni bilo jasno, kaj je. Ne, tiska se vedel, se si ženo. Jaz sem nasredo, ja. Kaj si se hodiš? Nasredo. Nasred, se vem zakaj, nisi hodil vikenda pokoj. Ne. Sobote so bile vse zasedene. Je rekel, zutim, ki to je to vzvaro, da sem ženo, prav vnota zadnji cajt, ki vedo, da je malo žena mečken. Aha, se je malo zamudila, ja. Zamujalo je ja. No, je rekel, sem rekel, kar je sobota naštimiva. Ja, je rekel, imam pa vse sobota zaredo, novo leta, fertik. Ja. Ja, sem nekaj pa zdaj, idel pa in v Ljubljano. Sem šel v Ljubljano, pridem dol, vse sobote zasedene. Rekla tista gospa, rekla, ko pa če bi se videl v sredo? Sredo, pa pa dajte sredo, ne? In je bilo. No, pa pa zjutraj, to ti moram povedati, zjutraj je mesna šiht, veš? Ja. Pa, žem se sem mislil tist dana, ne? Pridem na šiht, te dva, šifrar pa kalan, to so še pjesa prej, sta malo mislila, da nekaj je, nekaj je. Te zraven in sem telefonirala, v fabriko, prav, čisto trapanje v oro, prav kalanja, snema nema, rekel, drug teden imamo snema, da sve v redu, v redu. To ne bi jaz slišal. Pa pa jaz govorim, da slučal, to danes pa kar naprej govorim, a danes snema ne. Ja, ko? Ja, to je malo pripovedati, ne? In rekel, tam bo ta zelo, pa ko komplicira, še da pet, a ne? Pa sem pa šel, hiter po avto, po punco, da mu tiska, če je bila žena, ne? Pa v Ljubljano, v stolenco, ja. Pridem nazaj, drug dan, na šist, prav, no, kako je, a ste poštel, sljavo poštel, pa šel žena sem. Mi? V petku tega veril. In še zdaj sporočen. Še za enkrat. Predvajam, da bi mi vse poroke iz sobote na sredo predstavljen zgleda, da bolj drži. Ja. Sem pa vesel. Sreda bolj drži. Sem pa vesel, Igor, da so končno v Ameriki pogruntali glavni vzrok za ločitve. Ja ne vem, to ti veš, jaz ne vem. Poroka. Van ti je spraprotna in tile tam mladi, ajde. Thank you.
zdaj le bomo povabili na oder vse nastopajoče, kaj ti prišli smo nekako skoraj do konca, samo še malo. Ene čist majhen korak naj uloči od mature. Najprej pa, Janez, najprej ti pricem. Poglej, koliko jih je, kaj še ne bil koncert, pa ne povedati, dolga ne bil srv. Ja, z moje strane je bil kar potekalo v redu, tako kot je mora. Zdaj, kakšen je bil koncert, bodo gledalci povedali, ne? Zdaj, to ploska. Zdaj, sem povedal zelo veliko dobre glasbe, tudi malo se mi še malo nastopajoče, tako da smo en lep spomin naredili danes na 20. slaha. Na koncu bomo seveda njegovo himno oziroma slovensko himno deliti tihih z vsem nastopajočimi, lahko pomagate zraven pet, seveda. Seveda moje hvala lepa, Janez. Ta tiki aplauzi pomenijo, da če bo drugo leto osmo veselje s harmoniko, ne, imamo lahko oktobra 7,5. Seveda, vse to tudi dobro, ne, da. Ker z majhnim ni zadovoljen, bo velik nikoli ne bo zrastel. Vsi smo tukaj, še nekaj, zahvaliti se moramo sponzorjem, ki so našemu Janezu in Cer nam pomagali, da je lahko ta prireditev danes uspela v takšni meri, kot je. Torej, hvala lepa EDM, SDO, Trac DO, Avtoodpad Krakov, Benčina, skupina TPV, občina Škocjan, hvala lepa gospod Župan, Mim, mesarstvo Mokrono, ključavničarstvo Šoba, harmonike Munda, te se... So koliko jih je bilo prodanih? Samo 11. Ne bom je dubo. Največja zahvala pa častni sponzor današnje prireditve. Žena je Janezova Jerneja za pripravo pogostitve in za prenašanje takega muskontarja, kaj tam. Tole so vsi, no, zdaj pa kot je Janez povedal, vsi skupaj bomo zapeli in zaigrali. To bo naša slovenska himna, ko se bomo odcepili od Evropske unije. Dolini tihi, hvala lepa vam za vaše tukaj, za vaš napol. Pojte!
za občutek, da smo Slovenci, za občutek, da imamo radi sami sebe, svoje ljudsko izročilo, našo narodno zabavno glasbo. Andrej, pa če bo treba naslednjih 50 let vsak let tle vela? Jaz sem za to. No, mi pa tudi. Pekajte pa lahko domov. Adijo, hvala lepa, čau. Janne, se češ pa lahko še kaj što podedneš. Ne, vsi skup.